Predstavljamo vam nove copate Walkmax Comfort. Zaobljen podplat bo enakomerno razporedil vašo telesno težo, zmanjšal pritisk na sklepe in vam omogočil pravilno hojo in držo. Na voljo za ženske in moške. Pokličite in naročite svoje copate Walkmax Comfort. Samo za člane kluba 5 zvezdic so zdaj na voljo s kar 30-odstotnim popustom za samo 17,45 evra. Obiščite našo spletno stran ali prodajalne po vsej Sloveniji.